Ljubav, pozdravljeni, dragi gledalci, dragi gledalke, in dobrodošli v tretji epizodi Betrayer. Novosti, prvo kot prvo facecam, kot obljubljeno, kot druga stvar, dodal sem malo barve v igro, kot mogoče vidite, da igra ne bo tako črno-bela, oziroma da bote mogoče, ker vem, da je bilo to na nek način konfliktno v prejšnjih dveh posnetkih, namreč, da se je ful težko videla črno-bela, čeprav je ful cool, ne? Se je ful težko videla, tako da sem malo barve dodal. To ti efekt je tako čudne. Tako da sem malo barve dodal. Čeprav zdaj, ko sem zvonec pozvonil, ne vidite, da v bistvu čist nič ne pomaga, pa smo spet na črno-belem. Kaj zdaj hočem narediti? Tako ste mi predlagali, verjetno moram jaz, če hočem ženo do njega najdit, moram pozvoniti zvonec, da bom lahko videl. In zdaj sem pozvonil zvonec, pa domnevam, da bo tu gor, GG, rok. Wait. What the fuck? Ok, to ni njegov, to ni moja žena. To ni moja žena. What the fuck? Ko zdaj se preklapljam lahko med živim svetom pa mrtvim svetom? Jaz ne vem. Jaz mislim, da bo tu gor, da bo na vrhu hriba. Ker je rekel, da je na hribu. Oh my god, zgrešil sem. Nope. Nope. Ok, GG. No, barve sem dodal. Tako da bomo vse malo videli, ampak glede na to, da sem zdaj zvonec pozvonil, sem v bistvu to čist uselessly naredil, ne? Ker kot vidite, je spet črno-belo, tako da gremo se očitno, on ženske ni, ali kaj? Če je rekel, da na hribu, da je edini hrib tu ukrok, ali še kjeri drugi hrib, ki ukrok? Kadem. Ko je pa tam? Ko je tisto? Kaj si to ti, ženska? What the fuck? Holy shit, zakaj tudi tako se pezni? A, nema bit! Holy shit! To je ona, to je ona! Prosim, naj bo to ona. I have lost my way in the darkness. The bell will lead you home. GG! Kaj to je ona bila? Holy shit, kiz ne, zdaj, jaz sem se totalno zgubil. Jaz sem se totalno zgubil, kaj moram iti? East... South moram iti. What the fuck? Ček malo, tu sem zdaj. Ja, south. What the fuck? Ko je zaprav grem? Ja! What the fuck? Čist drugačno, ne? Kaj je možno, da se... Ne... Čist drugačna je okolica, jaz spoh nevim, ki sem. Ful je čudno. Mi jo redirajte, gledalci, ura je zelo pozno po noči. Ki da fuck sem jaz? Koma sem najdo toto otrdbo? Ura je pozno po noči in jaz sem glih pred kratkim obrnil DLC od... Od... Kaj zdaj se lahko s tobi pomenim? Leave. What the fuck? Ko nisi ti tota ženska, ko iščem? Edmund Godman. Ko ni to on je tam? Kva? Lost souls. A jaz bi zdaj mogu duše iskat. Ok, gremo nazaj na barvo. Aha, torej jaz to vklopim, pa pa moram najdi tote ljudi. Holy shit, jaz sem bil upozorjen drugač, dragi lavci, da bom v tej igri ful veliko prelaufal. Da je v bistvu ful veliko laufanja v tej igri. In da postane polba je kar hitro malo dolgocajtna. Tu je bilo nekaj rdečega prej, 100%. Tada! Pa res zvoko, moraš slediti. In da postane polba malo dolgocajtna, ker je v bistvu samo eno konstantno laufanje sem pa tja. Kot mogoče zdaj le vidite. Je pa ful lepi špil, ne? Zdrav. Tudi je tu kreptan. Kreptan, kreptan. In zdaj jaz ne vem, zdaj le bom šel za začetek, bom šel malo scoutat okrog, torej gremo malo prelaufat okolico, da vidimo kaj je ki. Ker, da sploh vidimo, kam sploh lahko jaz grem, pa ko se sploh tukaj dogaja.
Ali je to, torej v bistvu je to kot neki questi, so torej zdaj moram... This grave is unmarked. General updated. Očitno so to kot neki questi pol v bistvu, samo da pač nimaš nekih konkretnih quest markerjev. Dig! Najdo sen. Ogrlico. Tu gor nekam lahko grem. A grem tu gor? Ne, samo nekaj čujem tu nekaj. Čuje se drugače, ne vem, če čujete vi. Slediš lahko z... Among the stones you find the remains of a woman. Strands are long dark hair still attached to the mothering skull. There is a bullet hole in her forehead. Cool! Kaj je možno, da to žena od onega? In da bom tu najdel, kje sem zdaj. Zdaj sem tule. Ker sem najdel drugače, to, kar sem zdaj najdel, so ostanki neke ženske. In mogoče je to ona ženska, ko oni išče. Kaj se to, ti so vsi krapti, to kaj? What the fuck? Ali moram jaz zdaj prvo... Ne vem, vse to te duše osvoboditi? Ko je to? Through explosive. Eksploziva sem najdel. Oh my god. Cela patrulja. Zdaj, fora je ne edino, če v barvah igraš. Wow, kaj sem zanarjal? Kaj še snema? Po pomoti sem tebe avtal. Fora je samo v tem, ne, da če... Če imaš na črno-belo narejeno, če nimaš na črno-belo narejeno, to zdaj te videli, se ful teže vidi nasprotnike, ne, za črno-belo se ful očitno vidi, ki so, ne. Če pa dam malo barve, ne, pa v bistvu se ful zlijejo z okolico. Zdaj sem dal malo manj, kot je prej bilo, bom dal malo več, samo malo. Tara, ok. Daj gremo provati eksplozivo, fuck it. Oh god, trofil sem nič. Kaj tudi ga bi naj z eksplozivi prvo bil? What the fuck? Tun tun tun! Tak je... What the fuck? Kje imam z? Heal, heal, heal! Heal, heal, heal! What the fuck, če je na... Mejano imam zgleda, ker je Y pa Z je na tipkovnicah mejano, ne? Ko nijem več puščic. Kako za to reloadam? To odpoh nima smisla. Yo, people! Ko oni me lahko... A ja, moram stisn, da reloada. What the fuck, kako me te oni trofi, če se premikam? Tudi to se včasih zgodi, dragi gledalci, dragi gledalki, da enostavno umremo. Each time you fall in battle, enemies return to the area, but may be in a different location. For an additional challenge, you may be able to drop loot escape because the drops are... Kwa? For an additional challenge, you can enable the drop loot option, which will cause you to drop your loot and scramble items when you die. Koi? Torej, zdaj sem čakaj malo. Torej, lahko usposobiš neko opcijo, da potem, ko umreš... Gremo mi onega duha poiskati. Da potem, ko umreš, kao... What the fuck, jaz imam ful nekih orožij. Potem, ko umreš, da v bistvu usposobiš to, da lahko... Da v bistvu dropneš, torej da ti tam, ko si umr, v bistvu pade od tebe stvo... Wow! Holy shit, no! Toti so ful neke OP. Kako imam jaz samo 4 puščice? Pa res imam samo 4 puščice, vam. Stran! Why has the Lord Governor ordered us to collect a belly and shine trick down woods away from the sun? My weapon is just meant to serve the dead's problems, da. Torej, v bistvu je samo to razložil, da so imeli naročilo, da morajo... Kje je ona bila ženska? Tu dol moram slediti. Da morajo, da so dobili navodilo, da so mogli skriti stvari, beg od glavnega mesta,
Ne, to je verjetno zato, da je objasnjeno, zakaj so tako v gozdu stvari nametane. Se to bi tako mislim? Se to bi tako mislim? Popolnoma. Kje je bila ona mesto? Ziher je tam to ta ženska bila. Aha, tu je bilo to, pa sem pa šel naprej. Ali ni bila? Tu je bila. Holy shit, zmotil sem se. Ok, GG. GG. Tem pa še šel zdaj malo pogledat okrog. Ka se kaj dogaja v temnem svetu? What the fuck? Oh god, oh god. Oh god. Kako to ti zbog meče v mene? Oh god, noče nije municije! This is bullshit! This is bullshit! Sem skril tu? Mater dolgo ne reloada. BAM! The corruption is cleared? What? It has been cleansed. Torej, jaz moram iti do totih totemov, ko so v tem čudnem svetu. In jih lahko pol in pol ubijem vse, kar pač okrog njih prije. In pol jih sčistim. Ampak kaj je fora, da jih jaz sčistim? This makes no sense. Tu nekaj sem jaz umrel. Zdaj pa ni onih tu, ali sem jih vse pobil? To je spet corruption. What the fuck? Mr. Burn has told one of the things to get killed in the last room for the green man said to be rich cover, sir. Nature says around much skin to sell to blablabla. Torej, nekdo je rekel, da je nekje tam proti zahodu neko mesto za ful veliko. Za ful veliko bogatstvom. Kar bomo jedan verjetno enkrat šli tja. Bomo videli. Začetno, zdaj moje domnevanje je, ne, kot z nekega gamerskega vidika, da moram jaz prvo vse toteme sčistiti. Wow. Da moram jaz vse toteme sčistiti, da lahko tiste vrate odprem. Ker so tiste vrate tu i... Pa kaj ga jaz ne trofim? The fuck? Oh god. AAAAAH! Ubij ga, what the fuck? Puščic nijem. Fucking hell. Kje imam melee? Umr sem spet. Kak ste dragi loci? Živi mi je ritno. Živi predvsem. Betrayer. Kazaj, gremo. Snijem cajta. Kazaj moram iti? Tako ful je čudno, ne, ker se ne moram, tako očitno, moram se za eno nalogo odločiti in jo praviti do konca. Ok, gremo prvo te v tem stanju, zdaj barvnem, da ne bi se črno-belo špilal, okrog vse pregledati. Pol pa kom to naredil, pa grem, pa bom zazvonil, pa grem vse pobiti okrog, bolj me k, uglega. Shit, jaz bi to se mogel snikat. I would have to sneak. Oh god. O ne, pa kak me to ti tako trofijo? Jaz to na pravilno igram, domnevam. Da, ona ženska mi pomaga. Ona ženska bi mi lahko pomagala drugače. Ampak ne! Leon mi strela še vedno. Kak me trofijo, goddammit. Če sem tako hiter, sem pa tja, tako da bi fucking Call of Duty 4 špilo. To je naporno življenje, je osvajalca drugih celin. Ki imam, jaz zemam heal, ja. Dajte mi, zdaj vse mi dajte nazaj, kaj ste mi vkradli, asshole. Can't carry, kaj pa sem pobral? 16 puščic imam. Jaz sem zdaj v bistvu OP.
Jaz sem trenutno za OP. Zdaj grem do tistih vrat. Le, tam je eden. Kaj zdaj bi naj sto sneaky špila, ali kaj? Ok, let's do this. Let's do this sneaky way. Pravamo sneaky igrati. Ker jaz sem pač vedno letal not nevarnost, tako največji idiot. Sonče mi se zdi, da me oni takoj zagledajo. Torej, ko sem jaz na miri, me oni na vidijo kao. Oziroma, me teže vidijo. Pa ko veter piha, se lahko premikam, brez da me čujejo. Ok. Kar pomeni, da moram zdaj čakati, ali kaj? Da veter se piha. Imam kaki vpliv nad tem? Ne ravno. Nijem ravno. Torej, to bi naj človek ful počasi špila, ali kaj? Fuck. Se mi zdi, da me bo zagledali vsak cajt. Piš, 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 piš. Vsi tiho, vsi tiho. Piš. Fuck it. Headshot. Kaj, ko zoomam? Ja, oh god. GG. Piš, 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 piš. Like. Sploh nisem damage, nič naredil mu več. What the fuck, ne me streljajte. Ah, this is bullshit. Jaz sem tak slab v tej igri. Dragi gledalci, dragi gledalke, jaz se ful uprečujem, jaz sem ful slab v tej igri. Verjetno nekdo, ki to igro zdaj že igral, zdaj gleda to, pa ga glava fucking boli zraven. Ko mene gleda nuba, oh god. 3 helta imam. Ok, sve imamo heal. Ni bene. Kaj jaz noob, ali kaj da fuck, če jih ne morem trofit. Gle to. Oh god, no super, še piš to, greš on je za tak trofo, ker so fucking OP. Morem, fora v tem, ker ne automatsko reloada, ampak moreš ti v bistvu. Oh god. Jaz sem taki noob. Dragi gledalci, oprostite, oprostite, da morate to gledati. Glej, to če sem ga trofil, pa me. Oh, fuck. Pa kaj the fuck, če ga trofim? Ali so kao pištole, mogoče? To je pa možno, da so pištole kao ne ravne, da na ravno merijo. Ok, drugače, jaz moram kao uporabljati. To sem vam že 16-krat povedal, da mi za J. Save. Save and continue. What the hell, nekaj sem pobral. To bo taki čuden špil za snemat, eto živim. Ok, zdaj grem jaz F-drink, zdaj sem si refilil tudi ono. Gremo jih tudi pobiti zdaj. Verjetno moram to, verjetno moraš delati tako, kako nekaj, kot da neka mesta osvobajaš. Samo res v tati igrici bo ful laufanja nekega. Ko, ne, torej zdaj moram prvo toto mesto osvoboditi, da lahko pol grem naprej v naslednjo. Kaj me zanima je to, če jaz lahko vse ubijem v tej sobici. Če kdo zastopi, kaj mislim. Ali jih sliko prej, ali se respawnajo. Fuck, je oni veliki. Kako oni ga ubijem? Kako bi ne to človek naredil? Imam bombo. Imam ja. Imam. GG. That's one way of doing it. Oh god, oni me trofi. Pa kak me oni trofi iz neke jake razdalje. Če jes. Aaaa, imajo neki fucking armor. Aha, unlock Southgate destination. Ok, torej v bistvu jaz narabim, jaz lahko grem zdaj kar naprej, ali kaj? What the fuck? Can't carry any more of this ammo. Ko še te imam jaz sploh? Kaj zdaj lahko grem naprej, ali kaj?
Kot sem rekel, dragi gledalci, this gate is kept closed by night. Očitno ne morem skozi, dokler na tega corruptiona se losam. Kar pomeni, da bomo v naslednji epizodi, epizodi 4 Betrayer, šli na Ghost Hunter, oziroma bomo Ghostbustersi, ali kako so bili oni. In bomo v bistvu šli, tu so moje puščice, ko jih nisem. A ja, tako se polno. In bomo vsi šli očitno tiste duhove iskat. Kar bo verjetno zelo zabavno. Hvala za gled, to je bila epizoda 3 Betrayer. Ker sem odkrito bil malo zgubljen. Ker je ta špil malo tak, mislim, ne, ker... Mogoče zato, ker si kot igralec preveč navajen na to, da ti igra konkretno pove, kam iti, pa kak je najed. In, nice, še nekaj smo nadali, preden končamo epizodo. The first story spreads the shit, come and say that, huh? What? Česneze, totalno zastopil, kar nisem zastopil, ker nisem zbrano prebral. Se gre za to, da so oni hoteli v bistvu odplavati stran od tot. Jaz sem preveč radoveden. Jaz sem preveč fucking radoveden, jaz mislil končati zdaj tu epizodo. Ampak me še zanima, kaj naprej. This morning we could find no trace of Tibiet Markley. The sentry saw no one coming. Nor was there any sign of struggle. Even his sister asleep in the bed was not roused. Torej, eno so zgubili. Nekoga so iskali, ga nisu nesli. Torej, sem zdaj v novem. Torres Hill, South Gate. Kaj se lahko fast travelam? Holy shit! Jaz lahko fast travelam. Ok, to je OP. Mogoče ne bo veliko... Mogoče tista oseba, ki mi je povedala, da je veliko hoje v tem špilu. Ni vedela. Pa lahko fast travelaš. Dragi gledalci, dragi gledalke, najlepša hvala za ogled. Se vidimo. Naslednjič.